Gryczanie potencjał. Nekaj žitko tako, ali še preveč ljudi. Dite, nehajte se zafrikavati, le ljudi ni na hodniku bilo. Ne se hecat, fantje. Požarni red ima svojo vrednost. Res, požarni red. Imate soglasje za to, da me lahko snemate, tako da paste kaj. Snemate lahko. Snemate lahko, ne? Ne. Ja. Ne. Ja, to je, jaz sem moj življen napisje. A ima kakvo identifikacijo? Pa kaj boš zdaj ti, kaj? A te bom tam objavil? No, dej. Ne bom te objavil, ker te ne smem, pa te ne mislim. Pa se začne obnašati, ko se spodobno. Dej roke ven iz žepa, pa sem pa pogovarjal s tabo. Ko vi mislite, da ste največji frajeri tle Luzana, ne? Ha? Tole bo ponovitev tega dogodka. Tale cenzura vaša.